Dobro večer, pozdravljeni. Ta hip se nahajamo v domačem studiu. Kamera je Klarino hčerkin mobitel, položen na enem kupu knjig, podstavljen skodelco, zato da se ne premika. In iz tega improviziranega studia se bova zdaj oglasila oba. Ja, ponavadi je tako, da se to ustvarjalno obdobje ali pa ustvarjalni čas menjava z delom za fakulteto. In tudi delo na fakulteti ima se pravi, več stvari obsega. Eno je administracija, eno so predavanja, eno je raziskovanje. In vse naenkrat delati je v bistvu mi zelo težko, tako da si teden organiziram na tak način, da določene dneve počnem določene stvari, oziroma zdaj pa zelo konkretno v času tele epidemije, pa en del dneva namenjam pisanju, en del dneva namenjam pa drugim stvarem za fakulteto, pa družabnosti po tehle omrežjih, vsega skupaj pa ne znam početi naenkrat. Ja, ta občutek, da nekje drugje dobiš denar, s katerim se preživljaš, je seveda zelo blagoden. Ker potem lahko pišeš takrat, ko imaš kaj povedati, oddaš takrat, ko si s tem svojim pisanjem zadovoljen. In seveda zdaj z uredniki ali pa z urednicami se že kakšne stvari pomeniš zdaj v okviru tega, kar lahko sprejmeš, seveda potem te stvari spreminjaš ali pa popravljaš, krčiš. Ne. Ampak to delo, ki pravzaprav omogoča preživljanje, zelo blagodejno vpliva na ustvarjanje, zato ker imam občutek, da sem bolj prost, bolj svoboden. Ponavadi najmočneje vpliva name tisti avtor, ki ga trenutno prevajam. Zdaj, ko sem prevajal Holuba, je Holub vplival. Ko sem prevajal Laliča, je Lalič vplival. Ko sem Slavnika, je Slavnik vplival. Neprestano vplivajo pa češki avtori, čeprav jih ne prevajam, ampak jih berem velikrat na ta način, kot da bi jih prevajal. To so pa kakšni pravličari, tako kot je recimo Čapek ali pa kaj se vem, Verih, Macorek, te pa vplivajo, kaj bi rekel, takrat, ko jih berem. In tudi kakšne druge knjige, ki jih berem, če jih opazujem kot, bi rekel, z enega tega zornega kota, kako bom zdaj študentom neke stvari razložil, kako jim bom kaj pojasnil, seveda tudi eno poglabljanje v besedilo in tudi potem vpliva na lastno ustvarjanje. To se mi zdijo elementi, ki so pomembni pri pisanju. Se pravi, ta, ki piše, je po moje zelo dobro, da se jih zaveda. Da lahko karakterizira like s tem, da likom omogoči, da vsak govori na en svoj način. Da postavlja naslov tako, da bralca pravzaprav zgodba ali pa konec zgodbe preseneti. Zato, ker to so vse taki elementi, ki potem povzročijo, da si bralec tako delo verjetno bolj zapomni, bolj se mu vtisne v spomin. Zdaj, čudake in vse te stvari sem pravzaprav prepoznal potem, ko sem bral kakšne kritike ali pa kakšne recenzije, zapise, skratke časopisov. Sam do svojega pisanja nimam takega odnosa kritičnega ali pa te distance, kot imam seveda do pisanja drugih, če moram o tem pisanju govoriti. Čudaki, potem sem opazil, da so mi res simpatični čudaki in zlasti so mi simpatični zato, ker so nekonformni.
Pavao Pavličič, en hrvaški literarni teoretik in pisatelj, v eni od svojih kolumn razlaga, kako so pravzaprav čudaki eno merilo ali pa en znak dobrovoljnosti in odprtosti okolja, družbe, v kateri živijo. In potem sem začel o tem premišljati, to opazovati, in je res, pravzaprav, če se čudaki pojavljajo v okolju, pomeni, da jih okolje tolerira in tako okolje v bistvu je načeloma prijetno za življenje. In ti čudaki, ki jih opazujem, se mi vtisnejo potem v spomin in s svojim obnašanjem, s svojim premišljevanjem, če se z njimi pogovarjam, s svojim videzom in se mi že sami po sebi zdijo, bi rekel, eni literarni liki, tako, bi rekel, okrog katerih ni treba se kaj dosti truditi, so že kar tukaj, samo vzameš jih in pridejo v zgodbo. Ta imena pa zelo po občutku pravzaprav izbiram, ko se nek literarni lik pojavi, ko ga jaz vidim sam pri sebi, potem se mi zdi, da mu eno ime pristaja ali pa mu ne pristaja in potem toliko časa se ukvarjam s tem, kako mu je ime, dokler ne najdem enega imena, za katerega se mi zdi, da dobro kateri karakterizira tega junaka ali pa junakinjo, ki se v zgodbi pojavi. Zdaj, vrednost nonsensa ali pa humor ali pa te perspektive se mi zdi pomembna ali pa potrebna. Vidim zlasti v tem, da obstaja še nekaj drugega kot ena sama resnoba v svetu, v katerem človek živi. In zdaj, če se s tem ukvarjaš, če si to privzgajaš, privzgajaš se na ta način, seveda, da se pogovarjaš na ta način, da se z otroki pogovarjaš, tudi z odraslimi, ne, ki so dovzetni za tak način pogovarjanja, da bereš te stvari, da gledaš te stvari, se mi zdi, da odpira ena vrata, rekel, v razumevanju, pa v sprejemanju sebe in sveta, v katerem živiš. Skratka, zdi se mi bolj okusno vse skupaj, če na ta način lahko tudi svet opazuješ. Sodelovanje poteka pravzaprav tako, da se niti ne pogovarjava o stvareh, ki jih ilustrira, se pravi ne o tekstu, ki ga ima za brat, ki sem ga napisal, ne o ilustracijah, ki jih pripravlja, ampak o čistenih drugih stvareh. Se lahko tudi dolg časa ne slišiva po telefonu ali pa v živo, se ne vidiva, ampak je zanimivo, da ko pogovor steče, se skoraj nadaljuje tam, kjer sva ga zadnjič prekinila. Imam občutek, da je ta svet, v katerem se giblje en in drug, ta bi rekel duhovni ali pa mentalni svet, svet literature, pa umetnosti, pa sicer tudi zanimanj, da je podoben ali pa komplementaren in da zato te stvari lahko dobro funkcionirajo. Ja, to priznanje, se pravi Hansa Christiana Andersena, je od, kaj pa bi rekel, od kar vem za bolonjske knjižne sejme, pa to je že zelo dolgo, že kot srednješolec sem tja zahajal, pa bi rekel, odkar se z mladinsko literaturo ukvarjam ali pa jo berem, je ena taka, bi rekel, reč tako, ja, zelo nedosegljiva, ne. Tisti avtorji, avtorice, ki so to dobili, mnogi od njih so mi zelo ljubi in jih tako, bi rekel, zelo, zelo rad berem in ta literatura njihova se mi zdi dobra, pravzaprav zelo dobra in navdihujoča. Ampak s to nagrado ali pa s kandidaturo ali pa z uvrstitvijo v ta ožji izbor je pa tako, da pravzaprav, kar se mene tiče, je najlažje stvari
napisati. Se pravi, to je še najlažji del poti. Od tam naprej pa jaz pravzaprav nisem naredil drugega, kot da sem bil zelo hvaležen vsem pri IBI-ju, Tini Bilvan, ki je zbirala gradivo, pred njo je bil Andrej Ilc, tisti, ki je v komisiji bil, zdaj ona, pa Tilka Jamnik, pa vse urednice pri Sodobnosti, pri Mladinski knjigi, pri Založbi Miš, pa na Jaku, Punce. Skratka, to je ena ogromna ekipa, ki pravzaprav že leta se ukvarja s tem, da to literaturo promovira, o njej govori, jo spravlja na bolonjski knjižni sejem, v prevode, po svetu. In to pravzaprav, da je zdaj en slovenski avtor se znašel med finalisti, ne, v tem ožjem izboru, je pravzaprav zasluga vseh teh, ki so se s tem tako intenzivno ukvarjali oziroma se s tem intenzivno ukvarjajo.